Simona Liza je že zelo zgodaj prepoznala to bližino z literarno umetnostjo, z književnostjo in poezijo. In na to ne nazadnje nakazuje Lacanova obravnava številnih avtorjev, književnikov, pisateljev, kot so bili recimo François Cheng, André Gide, James Joyce in ostali. In tisti kreativni, inovativni potencial, ki ga psihoanaliza lahko vedno v vsakem časovnem obdobju izpostavi, je, da detektira v govoru, v besedi samega umetnika tisto, kar je pravzaprav najbolj singularno, najbolj njemu lastno. In v tem smislu je tudi sama definicija nezavednega, kot jo je postavil Lacan, blizu temu, ko pravi nezavedno govori in nezavedno poje. Vznikne iz te poezije, poesisa, same govorice in v tem je jasno psihoanaliza, tako kot umetnost, vedno izjemno kreativna in inovativna.